palica je podaljšek moje roke in palica so moje oči. Ljudje, ki me prvič vidijo, so ponavadi zadržani. Mene osebno je bil samo strah, če lahko kaj vprašam, ali ne, ali bo žalen. Nekaj časa sem bil sramežljiv, nisem hotel prijeti niti do njega in pa je on prišel do mene. Strah me je bilo, da me ne bojo sprejeli, da se ne bojo hoteli družiti z mano. Jaz pristopim do njih, pač treba pristopiti, to je nujno zlo v vseh slepih, ker pač so predsotki. Jaz sem se od Tima naučil biti pogumen, pa da navadi boljš, da ti začneš prijateljstvo, ne drug, prav to meni ne gre glih dober. Je okej biti malo bolj drugačen od drugih, pa da to ni nobena težava. Nisem mislil, da jim je težko, ampak da malo drugače delajo vse stvari. Tim pa me je naučil, da niti ne tok. Kar tam tudi lahko. Obstajajo karte, ki na njih piše v braju psavi. Ni tako težko biti, ko si slep. Če si tega navajen, se v bistvu navadiš in tako težko. Ne vem, če sem se kaj naučila, ampak je pa res, da mora biti zelo pogumen, da pač lahko sprejema tako, kot je pa hodi v navadno šolo. Tudi če v življenju ni vse perfektno, da moraš biti še vedno zadovoljen. Tistih ljudi ne maram, ko mi vsiljujejo pomoč. Itak, da je normalno vprašati, samo če rečem ne, kakšni ljudje se veliko rinejo zraven.